Lepo pozdravljeni na televiziji Exodus. Med nami pozdravljam gospod dr. Alenko Švec, nekdanjo državno sekretarko na Ministrstvu za šolstvo in šport in prav tako kandidatko za mestni svet občine Maribor na listi Nove Slovenije. Lepo pozdravljena, gospod dr. Alenka Švec. Ja, tudi jaz z veseljem pozdravljam vse gledalce in gledalke televizije Exodus. No, nas veseli, enako. Ste doktorica teologije, prav tako aktivna na mnogih področjih, kot tudi v politiki. Ljudje vas pogosto vidijo na televiziji, predvsem odmevna je bila pogovorna zabavna oddaja Piramida. Ja. Tako se vas tudi najbolj spominjajo, tudi na ulicah, ko se pogovarjamo z ljudmi, takoj povedo, da so vas videli na Piramidi. No, zato bi vas radi tudi podrobneje spoznali danes in vas bi kar prešla k vprašanjem o vaši študijski poti. Tako. Kot vemo, ste doktorica teologije, torej študirali ste teologijo in tudi vemo, da v 80-ih letih, v času komunizma, je bil študij teologije brez statusa oziroma študenti so ostali brez izobrazbe po končanju študija. Se je to zgodilo tudi vam? Kako to, da ste se odločili za študij teologije? Ja, mogoče malo še pot zavrtim pred odločitvijo za študij teologije. V srednjo šolo sem hodila v tehnično in kot veliko mladih nekako po Birmi sem tudi sama razmišljala, da pravzaprav vera, ne vem, kaj naj v svojem življenju z vero počnem. Potem pa se spominjam, da je mama nekega dne prišla k nam domov in je rekla, da je mojo sestro dvojčico prijavila na duhovne vaje na Homcu pri Sloven Gracu, to znano gibanje Pot, ki ga je vodil gospod Vinko Kobal. In je povedala, ja, ti boš šla na duhovne vaje. Jaz sem se malo posmihala in se rekla, o, kak fajn, meni pa ni treba iti, ne, pa kaj bom jaz vero v svojem lastnem življenju. Potem pa se je zgodilo, da je moja sestra zbolela in sem morala na tiste duhovne vaje jaz na Homec iti pri Sloven Gracu in tam moram reči, da me je zelo presenetilo, da smo se lahko v veri odkrito pogovarjali, razmišljali. Jaz vem, da sem cel teden protestirala, ne, ker sem rekla, ne, to pa že nima nobene veze z mojim življenjem. Mislim, da sem bila en taki tipični mladostnik, ki išče, ki se ne strinja, da Bog je, da Jezus lahko ima neko vlogo v mojem osebnem življenju, ampak po celem tednu vsi ostali mladi, ki so bili okrog mene, so se z mano zelo trudili, tudi gospod Turnšek, ki je zdaj mariborski nadškof, se spominja, da je bilo z mano veliko problemov pod narekovaji, ampak da so vsi strajali in nekako po celem tednu druženja z njimi in z Bogom lahko rečem, da sem zelo spremenila odnos do Boga, do vere in to me nekako potem tudi motiviralo in vodilo, da sem tudi nisem po srednji šoli nadaljevala tehničnega študija, ampak sem rekla, da želim to, kar sem sama osebno doživela in kar je meni osebno pomagalo, ta odnos do vere, osebni rasti in zrelosti, da sem rekla, to je pa nekaj, kar bi jaz želela, da tudi drugi ljudje izkusijo in sem neko pot videla v študijo teologije, da lahko tako ljudem najboljše služim in pa mladim, da jim nekako v njihovem življenju prinašam to veselo novico, razodevanje Boga, da Bog je, da nas ima rad, da si moramo odpuščati in da je življenje lepo. No, super, zelo lepa prisrčna zgodba. Torej se je začelo v otroških letih, nadaljevalo skozi družinsko življenje. Ja, in potem skozi tipično mladostniško krizo vere in potem ponovnem odkritju, da Bog je in da je pomemben v mojem osebnem življenju. No, lepo. 90. leta so prinesla demokratične spremembe in možnost delovanja teologov prav tako v študentski politiki, v študentskih organizacijah in tako dalje. Tudi vi ste se aktivno vključili in tako ste bili tudi prva demokratično izvoljena predsednica študentske organizacije Univerze v Mariboru. Je tako? Ja, jaz moram reči, da 90. leta so bila za Slovenijo verjetno leta, kot jih je doživljal izraelsko ljudstvo, ko je Mojzes pripeljal ljudi iz suženstva in jih potem pripeljal v obljubljeno deželo. Mislim, da smo tudi v Sloveniji vsi sanjali, naše očetje, mame in vsi, da bi enkrat bilo tega komunizma konec, ne, in da bi lahko svobodno zadihali v demokratični državi in seveda še posebej v Sloveniji. Mislim, da so to bile izpolnjene sanje in tisti časi so bili res zanimivi. Jaz osebno lahko rečem, da sem bila zelo vesela, ker sem lahko kot študentka teološke fakultete se tukaj v Mariboru aktivno vključila v študentsko politiko.
Še bolj vesela sem bila, ker so nas potem, so me podprli tudi študenti ostalih fakultet in tako sem kot prvi teolog v prvi demokratični izvoljeni študentski organizaciji postala tudi njena predsednica in moram reči, da je klical en novinar iz Zagreba in je bil presenečen, kako lahko en teolog postane predsednik študentske organizacije leta 90, še bolj pa je bil presenečen, ker je moj kolega, tudi teolog v Ljubljani, tudi postal predsednik študentske organizacije Univerze v Ljubljani. Tako da smo se teologi, ki smo študirali, ne, aktivno vključili v politiko študentsko, to pomeni to, sprejeli smo odgovornost, kakšna naj bo univerza, kakšna naj bo fakulteta, kako se naj študenti aktivno vključujemo v odločitve na univerzi. To so bili kar močni izzivi tistega časa. Ja, moram reči, da medijsko je bilo zelo zanimivo, ker je bila, ker je ZSMS bivša mladinska organizacija levičarjev tako šokirana, da ko smo imeli zadnji krog volitev, kdo bo predsednik študentske organizacije Univerze v Mariboru, so si kar vse fakultete polepili z 10 zapovedmi proti študentki teologije, ne? Tako da so študenti sedali gor in so bile teze, da naj nikar ne popustijo, da to je pa katastrofa, če bo nekdo, en teolog vodil študentsko organizacijo in mediji tako Večer in pa še druge televizije so kar pridno pomagale leve strani. Takrat sem prvič doživela, kaj pomeni neki medijski linč, ampak ključno pa je bilo to, da mi je kolega povedal, je rekel, volijo te ljudje, ne? Stopi do njih in jim razloži situacijo in jaz sem takrat verjela, da beseda nekaj velja in da lahko z njo nekaj dosežeš in potem smo potem tudi to prvo izkušnjo medijsko uspešno preživela in sem postala predsednica študentske organizacije Univerze v Mariboru. Čestitke za vaš pogum. Ja. Za tisti čas bi si želela, da bi bili, da bi bilo več študentov tako pogumnih, kot ste bili vi. No in po zaključku diplome na teološki fakulteti ste sprejeli ponudbo Mariborskega škofa za študij na mednarodni papeški salezijanski univerzi v Rimu. Študij ste zaključila z nazivom magister pedagoških ved in zdaj me zanima, kako dolgo ste bili v Rimu, se vam je kaj posebnega zgodilo tam, kakšni posebni vtisi? Ja, mogoče bi predvsem to, da je bila res enkratna življenjska priložnost, da mi je gospod Škof ponudil možnost nadaljevanja študija v Rimu. Značilnost teh papeških univerz, ki jih je več v Rimu, je, da je vsaka specializirana za določeno področje. Jaz sem študirala na Salezijanski univerzi, ki je specializirana za študij pedagogike, za delo z mladimi, potem tudi zdaj razvijajo komunikologijo, novinarstvo, torej medijske stroke. In jaz sem seveda z veseljem študirala področja pedagogike, šolske pedagogike in pa verskega pouka, kar je pa pred sebe še izziv je pa to, da študentje so iz celega sveta, to pomeni od Koreje, Brazilije, Švedske, torej cel svet se dejansko vrti, vse cerkve pošiljajo svoje najboljši kader študirati v Rim in mislim, da je to tista izkušnja srečati nekoga iz Indije ali pa iz Koreje, spoznati, kako tam živi cerkev v živo od ene osebe, ne iz knjige, mislim, da je bilo to zame osebno največja obogatitev, poleg seveda zelo kvalitetnega študija, kajti tudi profesori so bili iz celega sveta. Torej, to je bila šola za življenje? Šola ne za življenje študij. In za študija, ne, ker dobiš neko novo širino, nove poglede, čutiš to živost in različnost cerkve, kako bogata je, kako različna v različnih kulturah in to je tisto, kar me je še posebej navdušilo ob študiju v Rimu. Lepo. Doktorski študij ste pa nadaljevali v Ljubljani. Potem sem pa nekako zaradi tega, ker je tudi doktorska naloga bila verski pouk v slovenskih šolah, torej vezana predvsem na slovenski prostor, primerjalno z seveda temi praksami v tujini, smo nekako potem po dogovoru s škofom tudi se odločila, da doktorat končam tukaj v Sloveniji, tako da sem ga potem na teološki fakulteti Univerze v Ljubljani zaključila doktorski študij. Postala sem tistem času tudi asistent na teološki fakulteti, potem pozneje tudi docent za didaktiko tega pouka, metodiko, torej kako poučevati verski pouk v šolah, tako da je to nekako moja specializacija, ki sem jo potem tudi na tem področju znanstveno in pa strokovno razvijala. Lepo. V času študija in po njem ste pa tudi aktivno sodelovali v raznih organizacijah, tukaj v Mariboru predvsem v organizaciji Sinaj in študentski organizaciji Amos.
Že Res? ko sem študirala teologijo tukaj v Mariboru, sem dobila možnost strani škofije, da postanem pastoralni asistent na centru Sinaj. In tam sem se predvsem ukvarjala z študenti, ki so delali v okviru Akademskega katoliškega združenja AMOS. In pa druga takšna prioriteta je bila šole za animatorje, kjer smo mlade usposabljali za vodenje, animiranje skupin, da so spoznavali, kako timsko delati, kakšne metode uporabljati, kaj je tisto, kar mlade motivira, kako jih navdušiti. Tako da smo veliko po celi Mariborski škofiji in Sloveniji, je z tega potem nastal projekt Slovenske šole za animatorje. Tako da sem zelo vesela, ker je ogromno mladih dobilo nove sposobnosti in veščine, tudi kako dobro in profesionalno voditi skupine. Lepo. Ste pa bili tudi soustanoviteljica pobude za šolo po meri človeka. Kaj to pomeni? Kakšna pobuda je bila Ja, to? Nekako je to nastalo tudi, veliko je bilo že govora, da bi se naj kristjani in pa tudi drugi nekako povezali med sabo na področju šolske problematike, kakšno šolo si dejansko v Sloveniji želimo, in tudi neka konstruktivna kritika šoli, ki je v slovenskem prostoru. Posebej pa tudi mene motiviralo to, da smo ena od redkih držav v Evropi, ki nimamo verskega pouka v šolah. Ne, recimo, mi imamo na cerkvenih gimnazijah, ko sta Ljubljana, Maribor, Vipava in pa Želimlje, imamo predmet vera in kultura, ki nekako iz krščanskih vrednot potem želijo vrednotiti, kako je v slovenskem prostoru nastajala kultura, literarna poezija, kako je bila s krščanstvom prežeta, pa tudi recimo o raznih teh eksistencialnih vprašanjih, kdo sem, kakšen naj bo odnos do narave, do Boga, do mene. To pomeni, da je to predmet, ki dejansko želi strani krščanstva dajati odgovore, seveda pa mladi tudi, ki so kritični, iščejo argumente, raziskujejo in potem s tem spoznavajo tudi kulturo, znotraj katere živijo in potem tudi širijo prostor do druge kulture, recimo do budizma in tako naprej. In tega, recimo, teh znanj pri nas v slovenskem prostoru v šolah ni, skoraj da ni. Ne? Jih je zelo malo in pa tudi bi lahko rekli, zelo nestrokovno predstavljene ta problematika. In to je bila ena od motivacij, zakaj sem se jaz tudi tukaj vključevala. Recimo, ena od teh je bila šola po meri človeka, torej te vrednote, to kulturo, da je treba mladim dati šolo. To je bil eden od pač ključnih problemov in mojih osebnih motivacij, zakaj je dobro, da se povežemo med sabo in izpostavimo to problematiko. Lepo. Zdaj bi pa kar prišla k vašemu političnemu ustvarjanju in me zanima, če so vaši začetni politični koraki kakorkoli povezani z ustanovitvijo stranke Nove Slovenije leta 2000? Ja, 2000 je nastala res posebne razmere med krščanskimi demokrati pa slovensko ljudsko stranko, potem nastane Nova Slovenija, krščanska ljudska stranka tudi na teh vrednotah grajena in takrat se mi zdelo že čas, da imam nekaj izkušenj pa nekaj znanja tudi, da sem predavatelj na fakulteti, da sem sodelovala pri ustanovitvi škofijske gimnazije, da sem razvijala predmet vera in kultura na tej gimnaziji strokovno in se mi je zdelo, da imam že nekaj, da sem že nekaj življenja malega naredila, ker pač osebno menim, da najprej moraš na svojem profesionalnem področju dozoreti, da potem greš aktivno v politiko in potem je bil to pravi trenutek, sem precenila, da vstopim. Tudi veliko mojih osebnih prijateljev je stoplo, ki smo skup kot študenti rasli in se šli študentsko politiko, tako da sem se odločila, da je zdaj čas, da se tudi na ta spolski parket politike, v kateri veliko govorimo, pa znamo povedati veliko slabega, ampak je treba tudi v to področje stopiti in jaz mislim prenesti neke vrednote in pa etična načela delovanja tudi na tem področju. V mandatu 2004-2008 ste bili pa prav tako državna sekretarka na Ministrstvu za šolstvo in šport, kjer vemo, da ste bili zelo uspešna za svojo ekipo in lahko rečemo, da z vašim sodelovanjem ste kar veliko projektov v Slovenijo pripeljali, jih razvijali, se jih lotili aktivno in prav tako tudi v Mariboru načeloma. Ja, tako da jaz... Bi me predvsem zanimalo za Maribor, če nam lahko poveste, kaj vse ste pripomogli k razvoju našega mesta. Ja, lahko rečem, da na Ministrstvu za šolstvo in šport, kjer sem bila namestnica ministra pri gospodu dr. Miljanu Zveru, da smo bili res uspešna ekipa, da
smo imeli, se mi zdi, zelo take načela, da je res treba delati za ljudi in za slovensko šolstvo. Za Maribor, pa če konkretno povem, so bili pa seveda eden največjih projektov, ki je zaviral prej razvoj mariborske šolske mreže, je bilo kam umestiti škofijsko gimnazijo v Mariboru. Vemo, da je bil problem, velik problem denacionalizacije, to je znana Vrbanska, ki je sedaj škofijska gimnazija, in ko smo rešili problem denacionalizacije za škofijsko gimnazijo, ki ima zdaj že vrtec Montessori, glasbeno šolo, dijaški dom, študentski dom in želi še imeti dom za ostarele in pa še druge aktivnosti razvijati, smo dejansko potem rešili tudi problem, ki bojo ostale srednje šole v Mariboru, tako smo potem lahko v miru začeli recimo graditi tehnični center na Teznem, potem smo obnavljali recimo ekonomsko šolo v Mariboru in dogradili telovadnico. Drugi gimnazijo smo popolnoma prenovili, jo dozidali, tudi tam zgradili lepo novo telovadnico, tako da moram reči, da nekako šolska mreža se je v tistih 4 letih, ko smo vedeli, kaj želimo, kako je razviti v Mariboru, zelo veliko vlagalo in mislim, da so lahko danes dijaki pa tudi profesori zadovoljni, ker imajo kvalitetne pogoje za delo. Bi še bilo potrebno nekaj narediti, če nismo čisto končali, če bi imeli še en mandat, smo še imeli pri srednji živilski šoli, še manjka telovadnica, tako da so še nekateri nedokončani projekti. Posebej pa seveda veseli, da smo uspeli tudi v Mariboru, skupaj seveda z občino, ki je bila prijavitelj Mariborska, tudi stadion Mariborske zgraditi, ki mislim, da je zelo lep objekt in je bil to prvi večji uspešni razpis Evropskega regionalnega sklada za področje športa, tako da smo tudi to zgodbo skupaj z občino odpeljali in potem pozneje lahko rečemo tudi drugi razpisi na Rogli, je zdaj tekaški lepi center, tudi iz Evropskega sklada smo dali razpis Pokljuka, Bled, to so vsi projekti, ki smo jih še razpise nekako in pogodbe sklenili z izvajalci na področju športa, tako da mislim, da je tudi to en velik doprinos, ki smo ga dali. Če pa bi mogoče samo še eno vsebinski podarek, mogoče, ker jih je bilo veliko sprememb takrat v našem času, se mi zdi zelo pomembno, da smo v osnovne šole uvedli vzgojni načrt. Naše preprosto mnenje je bilo, da v vseh šolah načrtujemo, kako poučevati matematiko, kako slovenščino, da na vzgojnem področju, vzgojni dejavnosti pa nismo imeli nobenega načrta, ki bi ga tako starši kot učitelji in učenci skupaj spisali. Tako, katere vzgojne dejavnosti bomo imeli, da bomo lahko tudi kvalitetne odnose razvijali. In mi smo to dali v zakonodajo šolsko in tako zdaj počasi šole tudi delajo te vzgojne načrte, torej tudi vzgojo načrtujemo, ne samo prepuščamo trenutnim razpoloženjem in stanjem na šoli, ampak želimo tudi tukaj vlagati torej v preventivo, da potem lahko dejansko kvalitetno tudi na tem področju sobivajo tako učenci, profesori kot starši. Lepo, to so bile velike, veliki projekti in sedaj imamo ponovno priložnost, oziroma mesto Maribor ima ponovno priložnost, da se novi ljudje izvolijo, ne, da kandidirate na listi za umestni svet občine Maribor, na listi Nove Slovenije in bi nam kaj več povedali o vaših programskih usmeritvah, novih idejah za razvoj mesta Maribor, vizijah. Jaz seveda ne bi poudarjali velikih projektov, kot so kulturna prestolnica pa univerzijada, ker mislim, da je to so projekti, ki vsi podpiramo. Za nas v Novi Sloveniji pa bi mogoče dodala, da so posebej pomembni še projekti na področju medgeneracijskih odnosov in pa medgeneracijske pravičnosti. Mi verjamemo, da ne more ena generacija delati proti drugi generaciji, ampak da je treba na vseh nivojih, tako kot zdaj vidimo na področju pokojnine, tako na področju dela, sociale, medgeneracijske pedagogike, torej na novo spostaviti odnose in na novo postaviti pravičnost v družbi. In tukaj nas čaka seveda veliko dela in zato je zelo pomembno, da se tudi, če bomo izvoljeni v mestno občino Maribor, tudi občina na teh področjih bolj aktivno angažira, kako lahko različne generacije živijo skupaj. Zato mi seveda predlagamo, da se ustanovi medgeneracijski urad, ki bo ta vsa vprašanja z področja dela, sociale, šolstva, zaposlovanja reševal interdisciplinarno, to pomeni z različnimi strokami skupaj, pa tudi urbanizem. Vemo, da je problem, da cela Evropa ta vprašanja postavlja na prvo mesto,
mesto, da jih je potrebno na novo zastaviti, na novo razmisliti te odnose in tukaj se bo Nova Slovenija seveda strokovno zelo angažirala. Druga stvar je pa seveda povezana tudi z zaposlovanjem. Maribor ima tukaj stisko in je v krču in zato menimo, da nova delovna mesta mora občina spodbujati, ustvarjati pogoje, to pomeni, da recimo ustvarja razne cone, kjer se lahko podjetniki zelo ugodno postavijo svoje podjetja, lahko sofinancira na začetku tudi delovno silo in tu predvsem želimo podpirati tista podjetja, ki bo razvijala novo tehnologijo, tako imenovana zelena delovna mesta. To pomeni na področju energetike, sončne energije, to je dejansko tudi trend v Evropi in v svetu, torej na nov način tudi želimo zaščititi okolje in tem seveda svoj bivalni prostor in tu se odpirajo nova delovna mesta za vse vrste poklicov in tu mislim, da Maribor bo moral še veliko skupaj z univerzo, z njenim znanstvenim parkom in pa s tehnološkim parkom, ki potem seveda iz tega tudi izhaja. Tu mislim, da so zelo pomembne stvari, torej ljudje morajo imeti delo, vsak si verjetno želi od nas zaslužiti za svoje življenje, nihče ne želi prositi in biti na sociali. Seveda, če pa pride do te stiske, pa je tudi prav, da tako, ko se je mestna občina Maribor že vključila z javnimi deli in to tudi mi podpiramo, da ljudje tudi v tistem času lahko preko javni del potem pridejo do zaposlitev. Mogoče še za mlade. Mi predlagamo, da bi pripravništvo, ki ga morajo mladi opraviti, podprla mestna občina s tem, da bi jim plačala pripravništvo, ker vemo, da država samo določena pripravništva plačuje za tiste poklice, ki ona misli, da jih tisti trenutek potrebuje. Mi pa mislimo, da lahko mestna občina Maribor tudi aktivno pristopi k tej problematiki in mladim ponudi roko in jim preskrbi plačano pripravništvo in s tem da dejansko možnosti zaposlitvi, ker imajo potem že prve reference z področja dela. To je nekaj poudarkov. Veliko idej, konkretno zastavljeni. Ja, mi smo svoj program drugače seveda temeljito predstavili na novinarski konferenci, spisali zelo konkretno, kaj za vsako od teh točk želimo izvesti, tako da seveda za tem, kar smo zapisali tudi kot Nova Slovenija, stojimo in bomo tudi od občine zahtevali, da te stvari korakom tudi uresniči. Lepo, zdaj bi me pa še zanimalo, če imate mogoče še kakšno posebno sporočilo. Ja. Zdaj v predvolilnem času bi ljudem radi še kaj posebej sporočili. Ja, jaz pravim, tako svetem pismo pravijo, da je treba dati Bogu, kar je Božjega in pa cesarju, kar je cesarjevega. Torej, Jezus se je zavzemal, da je vsakemu treba dati tisto, kar mu gre. Ne? In mislim, da je s tem jasno povedal nam, kristjanom, da zdaj, ko je čas volitev, imamo dolžnost, da gremo voliti. Ne, da gremo na volišča, da ne obupamo, da ne vpademo v neko stihijo in rečemo, se moj glas ni pomemben, ampak da sprejmemo to kot dolžnost, ki nam jo nalaga evangelij in da gremo voliti seveda tiste stranke, ki imajo v sebi krščanske vrednote in tiste ljudi, katerim lahko zaupamo in s tem izpolnimo svojo dolžnost. Jaz mislim, da odločitev ne bo preveč težka. Torej, pomembno je, da gremo na volišča in da povemo, kakšne da 10. oktobra vsi gremo na volišča in volimo in si izberemo svoje predstavnike, ki jim zaupamo in s tem odgovorimo na Jezusovo povabilo, ki ga je dal. Lepo. Najlepša hvala. Jaz mislim, da smo končale. Zelo veliko ste nam danes povedali, za kar smo vam tudi zelo hvaležni. Želimo vam uspešno politično pot, tudi izvolitev v mestni svet občine Maribor in vse dobro v nadaljem življenju. Ja, hvala za ta prijeten pogovor in upam, da še kdaj se vidimo v kakšni priložnosti. Seveda, vsekakor. Hvala. Hvala.